Pozdravljeni. V našem drugem delu hitrega pregleda sprememb, ki se bodo dotikale aerodinamike v sezoni 2022, si bomo skupaj ogledali, kaj bo različnega na bokih šasi bolidov Formule 1 in kaj se bo zgodilo na dnu. V našem drugem delu tega hitrega pregleda se bomo osredotočili na tista področja novih bolidov za sezono 2022, kjer bo prišlo do korenitih sprememb. In prav tu bomo morali vsi mi biti izjemno pozorni, kajti bolidi v prihajajoči sezoni, po mojem mnenju, še zdaleč ne bodo enaki pri vseh ekipah. In na teh točkah bomo lahko videli tiste bistvene razlike, bodo lahko pomenile tudi razliko med izjemno uspešnim ter pošastno neuspešnim bolidom. In danes bomo govorili o dveh bistvenih aerodinamičnih spremembah. In prva je ukinitev izjemno znanih bočnih usmernikov ali bergboardov. Aerodinamični element, ki je izjemno dolgoživ v Formuli 1. Prve zametke vidimo celo v sezoni 1985, kjer smo videli nekaj podobnega na Lotusu 97T ter na McLarenu MP4 skozi 2B. A ideja na začetku se ni prijela. Namreč znano je dejstvo, ki ga tudi sam zagovarjam, da v Formuli 1 se pravzaprav ne zavrže nič. Potrebno je počakati nekaj sezon, da ideja dozori in na to se lahko zopet vrne v cirkus Formule 1. Tako se je zgodilo tudi z bočnimi usmerniki. 1993 smo lahko na veliki nagradi Južne Afrike zopet videli pri McLarenu. Potem so idejo nekako posnemali pri ekipi Benetton in od takrat naprej, no ja, v takšni ali drugačni obliki, so bili prisotni na vseh bolidih Formule 1. A najprej je treba razumeti, čemu sploh služijo bočni usmerniki. In da bomo bolje videli, zakaj gre, imam tu maketo Ferrarija F2002, ki je v barvni schemi napravljen tako, da bočni usmerniki so poparvani belo in lepo se vidijo na samem boku. V bistvu ti dve plošči, ki jo vidimo levo in desno od same šasije bolida Formule 1, ne služijo ničemer drugemu kot temu, da ločijo tisti zvrtinčen turbulenčni zračni tok, ki nastane na primer za pneumatiko, od tistega čistega, ki ga usmerjajo na samo hladilno režo in ob bok pokrova motorja v tem primeru. Izjemno pomemben aerodinamični element, ki v bistvu pomaga pri učinkovitosti same aerodinamike bolida Formule 1. A to je dvorezen meč, kajti aerodinamična učinkovitost je seveda lahko večja, ampak energija, ki jo ustvari ta enostaven element, je tolikšna, da v bistvu zvrtinči levo, desno in za bolidom Formule 1 tako veliko območje, kot smo videli v zadnjih sezonah, da je tam v bistvu skoraj da nemogoče, da bi lahko bolid vozil brez izgube aerodinamičnega oprijema. Seveda, videli smo maketo iz sezone 2002, kjer so bile zadeve še izjemno enostavne. Da bi lahko videli tiste kompleksne strukture, kot so bile prisotne v zadnjih sezonah, moramo vzeti maketo iz sezone 2017, kjer smo prvič videli poleg plošč, seveda tudi generatorje vrtincev. In tu imamo lep primer Ferrariju SF70H. Vidimo, da so se plošče nekako že potrujile, prvo, drugo in tudi tukaj tretji element. Spodaj so začeli se pojavljati tisti generatorji vrtincev, ki so napravili turbulenco, ki je pomagala zatisniti razdaljo med
robom ravnega dna in samo asfaltno površino. Tega se moramo vrniti tudi na naš prvi del, kjer smo omenjali znani generator vrtincev Y250, od katerega smo se tudi poslovili. No, ta je bil v bistvu tisti notranji rob možnih aerodinamičnih profilov spredaj. Če pogledamo malce tu, vidimo, da takoj za temi robovi je bila ta prva plošča bočnega usmernika, ki je turbulentni zračni tok lepo usmerila proč od šasije proti zunanjosti samega bolida Formule 1. Torej, razumemo lahko, da bolidi, kot jih poznamo danes, so generirali ogromno turbulentnega zračnega toka. In mnogo k temu so pripomogli tudi bočni usmerniki, ki so se po sezoni 2017 v bistvu razvijali. Naprimer, nastali so tako imenovani bumerangi, loki v obliki črke L, ki so služili generaciji samih vrtincev in s časoma sta na vsakem boku nastala celo dva. A danes bomo videli enostavno, da se bo vso to območje, ki ga vidimo tu spredaj, v bistvu izničilo. To še ne pomeni, da pri ekipah Formule 1 se bodo kar tako odrekli vsem tem dobrim lastnostim, ki jih lahko nekako pridobijo, če je turbulentni zračni tok prednjega dela bolida odmaknejo od same šasije. Zato bodimo pozorni na oblike v tem delu, kajti bočni usmerniki bodo lahko prepovedani, ampak inženjeri v Formuli 1 se bodo lahko smislili neko drugo alternativo. Če pogledamo tisto razsežnost teh elementov in primerjamo s tistim, kar vemo o novem ravnem dnu, bomo videli, da v prihajajoči generaciji bolidov Formule 1 bo ta prostor tu zaseden. Zaseden bo z novim dnom, ki ne bo več ravno in bo pomagalo dosegati višje vrednosti ko imenovanega talnega efekta. In mnogokrat boste lahko brali, se bodo v Formulo 1 ponovno vrnili bolidi s stalnim efektom. V resnici ni res. Naprimer, mnogi pravijo, da zadnji bolid s stalnim efektom je tisti, ki je nastopal v svetovnem prvenstvu Formule 1 v sezoni 1982 in tu, že ker imamo Ferrarije, danes v izložbi je 126C2. Namreč v sezoni 1983 so v Formulo 1 uvedli ravno dno. To, da so imeli bolidi ravno dno, še ne pomeni, da so nekako se odrekli talnemu efektu. Bilo ga je manj in to seveda moramo razumeti kot neko bistvo. A vkolikor pogledamo te nove skice, bomo videli, da na prednjem delu novega dna bo struktura, ki je na prvi pogled izjemno podobna difuzorju. Vidimo prekate, vidimo tudi nekako dvignjen tisti prednji del, kar nam daje nekako lep pogled v tisto pravo obliko za doseganje velikih vrednosti talnega efekta in govorimo o Venturijevi cevi. Gre v osnovi za izjemno enostaven princip, ki pa seveda deluje. In nekako se moramo tudi zavedati nekega dejstva, da ta cev mora biti zatesnjena, tako kot smo videli v predhodnih primerih. In to bo lahko v prihajajoči sezoni izjemno težavno, kajti vemo, da bodo velike razlike tudi na samih kolesih, na pneumatikah, na platiščih, na samem vozil in dno, kot ga bomo videli v naslednji sezoni, mora biti še bolj nekako usporedno s samimi tlemi. Namreč tokrat ne bo toliko vrtincev, ki bodo pomagali tesniti tisto razdaljo samega dna od asfalta in ukolikor bo, na primer, bolid poiskočil na samem robniku,
kar naenkrat možno, da bo izgubil vso vrednost tega talnega efekta, bo ostal brez oprijema. Zaradi tega bomo lahko videli tudi določene spremembe v samem stilu vožnje, tudi o tem smo že govorili. Vseeno videli bomo dno, ki bo na sredini približno malce niže kot na samih skrajnostih, in tudi na prednjem delu element, ki bo izjemno podoben difuzorju in funkcija bo približno enaka. O difuzorju ter zadnjem stabilizatorju se bomo pogovarjali seveda v naslednjem delu tega našega hitrega pregleda. Za enkrat je toliko o tem, na kaj moramo biti pozorni pri predstavitvi novih bolidov na tem sredinskem delu novih šasi, ki jih bomo videli že čez nekaj dni. Za danes, kot običajno, je to vse. Hvala za vašo pozornost, ter seveda nasvidenje.